Top shit. Nisem si mislila, da bo res tako fenomenalno. Nisem vedela, da rabam tole. Tako. Nataši ta zmaga pomeni tako čez 100, če je do 100 lestvica. Fulji pomeni, da smo zmagali. Ona je ful vesela, res. Po mojem, bolj vesela, kot vsi mi. Nataša, Nataša, nas te rače tle, v razžitke. Jaz sem hotela danes že kar malo izkoristiti ta bazen za trening. Tako da sem jim začela že nalagati dolžine, ampak lej, pa sem si rekla, dobro, Nataša, skoleri se malo, lej, ne, se noživajo, no, tako da. Sem v bistvu danes jaz malo popustila. Modri, proporočam, da so doma zajedene vse. Zigar so bazeni. Da se to grdo slišaj. Bazeni in savne so zvišali. Ja, itak. Ne vnam, da pač, se oni tudi uživajo, no? Sam ne to kombi. Jaz mislim, da poraz je že vplival na modro ekipo. Tudi takoj po porazi se je videlo take grenke obraze, niso njih sprejeli tega poraza. Oni ne vidijo Ljubljane. Oni ne vidijo Ljubljane, oni nimajo tog vročega, da dobro ga čekuzija, pa oni nimajo tanska bazena, pa oni nimajo maser, pa oni nimajo podžakom savne. Poraz boli po tolikih zmagah, poraz orang boli, ne? Sploh pa, ki ga niso pričakovali, da bojo proti taki ekipi, ki smo mi, sam eden, ki lahko dela, ena, ki je 65 let stara, pa eden, ki je najdebelejši v šovu. Ne? Pač to je uno, ne vem, kripl bataljon varianta. Ne?